Dragi gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni. Kako aprilu rečemo še drugače? Četrti mesec v letu se imenuje tudi mali traven in ima 30 dni. Ime za ta mesec izvira iz latinske besede aperire, kar pomeni odpreti, in se verjetno nanaša na pomladno prebujanje in rast rastlin. Danes vam bomo povedali šalo o bančnem dvigu, o politiku in o polžu. Starejši gospod pride v banko in reče: "Rad bi dvignil svoj denar." Bančni uslužbenec vpraša: "Koliko pa bi dvignili, gospod?" Gospod odgovori: "Vse do zadnjega centa." Bančni uslužbenec ga pogleda in reče: "Ali boste zaprli račun?" Gospod odgovori: "Ne, denar bi rad samo preštel, da bom videl, ali je ves še tukaj." Politik pride v picerijo in naroči pico. Natakar ga vpraša: "Ali vam jo narežem na 4 ali na 8 kosov?" Politik reče: "Kar na 4, 8 jih ne bom mogel pojesti." Polž je prijavil izgubo svoje hišice. Policist vpraša: "A vam je tornado hišico kaj poškodoval?" Polž odvrne: "Še ne vem." Policist ponovno vpraša: "Kako še ne veste?" Polž odgovori: "Je še nisem našel." Za nasmeh potrebujemo le 17 mišic, za mrk pogled pa 43. Torej, vse delajte z nasmehom in veliko manj se vam bo treba truditi. Splača se. Hvala za pozornost. Se vidimo v naslednji oddaji. Nasvidenje.